Dobro večer, drage gledalke in dragi gledalci, in dobrodošli v oddaji Veseli ponedeljek. Ura je točno 8 in mi smo kot ponavadi točni in pripravljeni ponovno na dobro žurko z še enim slovenskim domačim ansamblom. Ampak, saj veste, za začetek se vedno takole radi malce spomnimo, kako smo se imeli minuli ponedeljek. No, minuli ponedeljek, natančneje 8.5., smo gostili ansambel Jug iz Virštanja. Zelo mladi so bili tile muzikanti oziroma so še vedno in zelo dobro so predstavili tako svojo lastno skladbo oziroma svojo lastno glasbo, kot seveda tudi glasbo Slavka Avsenika, ki ga ne nazadnje tudi izjemno radi igrajo. Kako smo se imeli, kako je bilo, dajmo pogledati, potem pa se že pozdravimo ponovno v novi oddaji Veselega ponedeljka. Dobar večer, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Danes smo v goste povabili kvintetovski sestav. Z nami na odru Veselega ponedeljka ansambel Jug iz Virštanja. Znova pride tisti čas, ko si hodil k meni v vas. Zvano sanjam se predaš, srci kot svit mi daš. Kaj boš rekla, imaš fante pod komando ali jih nimaš? Zdaj povej pred celotno Slovenijo, da slišimo. Seveda jih imam. Jih imaš? Kjer pa najbolj oboga, kjer pa najmanj oboga? Najbolj bi mogel obogat ta najmlajši, ne? Dobro, to je... Ker starejši me še vozijo kam. Kateri je najbolj starejši od vas? Miloš. Kdo pa je najmlajši, torej 17? Koliko si star, Izak? 17,5. Jesus Kristus, ki so tista leta, ne? Ene, dobro, v redu. Od gospodinjskih opravil najraje. Kaj počneš? Dobro, čokolino si rad naredim, ampak je tako. Krasno. Dobro. Miloš? Kuham. Naš Samo Miloš ja, ima težave z uro, ker njegova kosila so ponadi v 3 zjutraj. BMW, Ford ali Citroen? Ford. Gremo naprej. BMW. Torej, ansambel Jug išče sponzorstvo. Najbolj veseli bi bili kakih 100 jurjev strani BMW-a ali pa kaj podobnega za novo ozvočenje ali pa kaj drugega. Ves napredne zaštartati se tole vižo, si že našla princa na belem konju? Še vedno ga išče. Pridi na Savinsko, tam so sami fletni. Pa dobrega srca, pa polno denarja imajo v žepi. Ansambel Jug in princ na belem konju. Morda pa je le preveč izbična diklica in diha nos vedno našo piljena. Če se predolgo na cimi zmrdovala bo, prehitro samskih bo fanta zmanjkalo. Vesna bo z zvokom uprizorila predmet, pojem. Krater. Bremze, zavora, ja, take bremze. Dejana, tako zvenijo bremze na BMW-u? Nimam ga še, ampak na Volkswagenu pa ziher. Kako se že reče, sladko spite, pa si nago ritko pokrite. Srečno in lahko noč Slovenija z ansamblom Jug! Hej, dekle, jaz sem tvoj pravi fan, vse življenje bom. Tako luštno je seveda v naših oddajah Veselega ponedeljka, samo še v mesecu maju in v mesecu juniju smo skupaj in zaključili bomo tole luštno sezono in se potem vrnili zopet jeseni, ko bomo zopet presenetili s čim, recimo da boljšim, ne? Ali pa bomo ostali na istem. Bomo videli, kako se bo naša delegacija odločila, ampak verjamem pa, da bomo se imeli kljub temu, kljub karkoli bomo naredili, karkoli bomo storili, se bomo imeli fletno tudi prihodnjo sezono. Ampak do takrat je še kar nekaj časa. In danes
Ja, danes bomo pa sicer začeli čisto malce drugače. Ne bomo začeli z ansamblom, kot ste sicer vajeni, ne? Tako da, če še ne veste, koga sem danes povabila v goste, še boste morali malce počakati. Ampak bomo danes začeli torej še z enim luštnim mladim harmonikarjem. V Sloveniji jih je kar precej veliko. Nekaj je dobrih, nekaj je pa zelo dobrih. In tale fantič, ki ga danes gostim v oddaji Veseli ponedeljek, je namreč iz ta pravega testa, res iz ta pravega kova in čez nekaj let bo 100% imel že svoj ansambel. Zelo rad igra na svojo diatonično harmoniko, včasih ga je učil oče, no danes pa vadi pod taktiriko legendarnega Roberta Zupana in seveda njegove glasbene šole Zupan Muzik. Danes z nami na odru Veselega ponedeljka pozdravimo odličnega Matica Dobrovnika. Matic, živjo, evo, najprej ena petka, kako si? A se jaz lahko kar poleg tebe usedem, a? Jaz sem že malo bolj stara. Koliko let pa ti šteješ, Matic? A koliko sem star? Ja, koliko si star? Deset. Deset let, torej obiskuješ, da je četrti razred, peti? Četrti. Kako je v šoli? V redu. V redu. Kateri predmet je najljubši? Športna. Športna vzgoja, kaj zdaj to pomeni? Da bo športni učitelj, ki bo imel svoj ansambel čez kakšnih 10 ali 15 let? Ja. Ja, dobro. Koliko let pa že igraš harmoniko, Matic? Šest. Šest let. In najprej te je učil tvoj oče, zdaj pa se učiš pri Robertu Zupanu. Je res temu tako? Ja. Kakšen je Robi kot učitelj? V redu. Je strog? Ne. Nikoli? Ja, včasih. Kdaj je to včasih? Ko kdaj kaj nazvadiš, ko kaj ne gre, ko kaj zamešaš, mogoče kakšen prvi del skladbe zamešaš z drugim. Kdaj je Robi najbolj strog? Kadar kaj nazvadim. Pa sicer veliko vadiš doma, Matic? Ja. Ja? Koliko krat na dan je to? Koliko minut recimo? Ena ura. Ena ura na dan. Ali pa dve. Ali pa dve. In ti se sam spomniš, da moraš igrati harmoniko, da moraš vaditi, ali te zato spomnita tvoja mamica in oče? Ja, kadar je treba, ne, za kak nastop grem sam vadi, drugač pa tudi kdaj sam, če ni nič, a ne, drugač pa me kdaj tudi mami vati spomnita.
Hvala Bogu za mamico in atja, dajte en aplavz. Mlad je seveda še naš Matic, ampak zelo vesten si, zelo marljiv, zelo deloven. To smo izvedeli tudi iz prve roke od tvojega učitelja Roberta Zupena, ki te je mimo grede zelo pohvalil. Kaj boš rekel na to? Ga boš zdaj pozdravil pred celotno Slovenijo? Bi mu kaj dejal, bi mu kaj rekel? Ja, ne vem. Kaj mu boš rekel? Naj še bo naprej tako super učitelj, lahko? Ja. Ja. Dobro, kaj pa kakšne tekmovanje, Matic, v prihodnosti se ga želiš udeležiti nekoč, mogoče kakšna harmonika, zlata harmonika, ljubečne ali pa kaj podobnega? Kaj praviš? Ja, tekmovanje. Tekmovan, to ti je cilj? Ja. Dobro, kaj pa kakšen ansambel čez par let? Ja. Tudi? S pevko ali brez? To pa že ne vem. Dobro, to boš pa videl, kako bo takrat na stvari kazalo, ne? Super, Matic, odlično ti gre od rok, jaz ti želim še, da ti bojo ti prstki tekli tako še naprej. Zdaj mi pa zaupaj, katero skladbico nam boš zaigral v nadaljevanju. Mislim, da bo tole polka, ne? Z naslovom? Od vasi do vasi. Od vasi do vasi bomo zdaj rajali, oziroma romali. Sicer pa, odkot ti, Matic, prihajaš, tega pa nisva povedala? Iz Brodov, iz Vranske. Iz Vranskega, iz okolice Vranskega. Ja. Dobro, evo, iz Grosuplja, zdaj le gremo v okolico Vranskega, od vasi do vasi, seveda s pomočjo mladega in zelo dobrega virtuoza Matica Dobrovnika. Matic, izvoli. Kratkih oglasih seveda se vam ponovno oglašamo iz Live kafeja v Grosuplju, kjer vsak ponedeljek poteka oddaja Veseli ponedeljek. Nismo pa samo v živo takole na televiziji Golica, ampak smo v živo tudi preko valov radija Zeleni val. Tako da tisti, ki nas ne gledate, nas pa lahko seveda tudi poslušate. In lepa dobrodošlica vsem vam. Lepa dobrodošlica pa seveda tudi vsem obiskovalkam in
in obiskovalcem, ki vsak ponedeljek pridejo na kakšno pijačko ali dve in poslušati ne nazadnje tudi dobro slovensko domačo glasbo. Kam se bomo danes odpravili? S kom jo bomo danes skupaj takole kakšno ošpičili in jo zaigrali? Ja, natančneje iz Botajnove nad Horjulom in okolice prihaja ansambel, ki ga danes gostimo v oddaji Veseli ponedeljek. Njihovi začetki segajo v leto 2003, no na svoji bogati glasbeni karieri pa so takole že zapisali tri svoje zgoščenke z naslovom Zadnja noč, Čas in 10 let. Veliko igrajo po Sloveniji, včasih grejo tudi malce v kakšno Nemčijo, Avstrijo, Francijo in Švico. Ampak doma, se veste, je pa vedno najlepše. Glasbeniki, ki vam bodo nocoj igrali v živo, so Jure, Boštjan, Tomaš in seveda simpatična Tadeja. Zdaj verjetno že veste, o kom je govora in zakaj bi še veliko govorila. Najraje nocoj veliko, veliko govori samo glasba s pomočjo ansambla Jurčki. Šnuc je kuhal stari Mihajl, pa zraven go drnjal, da nihče mu ne pomaga in tako bo sam garal. Lenga šminta bo trgaš prvi, hiti mu na pomoč, skupaj kotel sta polnila, prino pila celo noč. Bravo, ansambel Jurčki vam torej danes takole igrajo, ne vam, ampak vsem nam tukaj zbranim v Live Cafe v Grosuplju, vam seveda pred malimi televizijskimi ekrani in seveda tudi vam, poslušalke in poslušalci Radija Zeleni val. Jurčki, dobrodošli. Kako ste, Jure, Boštjan, Tomaš in Tadeja, ste v redu? V redu, super. Ja, kako je bila pot iz Horjula do Grosuplja? Tekoče je šlo gladko, tako da nismo imeli nobenih težav. Krasno, to mi je vedno všeč, ko ženska prevzame besedo in vidim, da bo nocoj pela vse, mislim, da bo nocoj pelo vse po žensko, lepo. Tadeja, si sicer tudi frontman ansambla kot samega, povezuješ vse to, ti mal, delaš, igre vodiš. Mal si razdelimo te vloge, no. Drugač pa naš Jure pa Boštjan pa sta na feštah ta glavna dva. Jure pa Boštjan, torej oba brata. Lahko rečemo, da definitivno je pa najlepša ženska v ansamblu Tadeja. Absolutno. Aplavz.
Prej smo Jurčki omenili, da vaši začetki segajo v leto 2003. Je pa zanimivo stane, da je pravzaprav zanimivo to dejstvo oziroma ta začetek, ne, na Veselici in Gobarski razstavi ste namreč s pomočjo napovedovalke Saše Pivk Avsec dobili ime Jurčki. Jure, kdo bo zdaj to povedal? Boštjan, Tomaš, Tadeja? Ja. To drži. Vsi smo bili zraven, tako da lahko kdorkoli pove. Evo, pa kar jaz prevzel besedo. Izvoli. Ja, res smo igrali na tej govorski razstavi in takrat smo bili samo še trije člani, tele fantje, ki smo tule na odru. In ki smo se pojavili na odru, ne, smo bili še malo bolj sramežljivi, kot donca. Ne. Nismo še upali kaj dosti povedati. In nas je Saša malo poprašala, kako se pa sploh imenujemo. Ne. Ja. Pa nismo nič kaj znali še takrat povedati, nam je bilo najbolj pomembno, da sto, to, samo to, da smo lahko igrali. Pa je rekla, no, vi zaigrajte par komadov, jaz vam bom pa ta čas izbrala ime. In na koncu, po tistih parih komadih je rekla, jah, gobe so tule, imate Jurčka, midva z bratom se Jurjevčič piševa, je rekla, ja pa sej, sploh nimamo kaj za razmišljati, Jurčki boste in to je to. In potem sploh nismo to prvo toliko zaresno mislili, ampak so nas vsi začeli klicati Jurčki gor, Jurčki dol, potem pa sploh ni kazali drugega, kot da ostanemo Jurčki. In smo še zdaj. In ste že več kot 10, koliko let že zdaj le ustvarjate? Ja, 14 leto 14 teče. Leto že ansambel Jurčki. Lepo, en aplav seveda, drage obiskovalke in obiskovalci. Drugače pa ste sicer, Boštjan, tudi zauzeti gobarji, radi gobarite, vidite gobo, ko greste recimo po peš poti, po gozdu, ali je ne če vidite? Čist iskreno povem, jaz jo vidim takrat, če se spotaknem ob njo. No? Ja, je znano. Ampak naša Tadeja je pa malo bolj pridna gobarka. No? Aha, kaj, pa, kaj pa nabira Tadeja? Kaj vse poznaš? Jurčke, lisičke, globaje? Ne, jaz globaje? Kar take mušnice. Standardne stvari, ja. Mušnice prepoznam, ja. Drugač nabiram pa jurčke, pa lisičke in to je to. In to je to. Ja. In potem postrežeš pražene. Največkrat, ja. Največkrat. Aha. Dobro, sicer pa pražene postrežeš tudi svojemu možu pred kratkim, oziroma zdaj že ni toliko več kratko, ampak ene 3 leta nazaj, ne, ja. Si postala tudi mamica. Mamica sem postala 2 leti nazaj, ja. Ja, 2 leti torej ja. Zdaj. Sinek ali hčerkica? Hčerkica. Hčerkica. Uh-huh. Kako usklajuješ gobarjanje, muziko, službo in seveda tudi ja, gobaro mogoče malo manj zdaj, ja. Uh-huh. Drugač pa družinski člani ostali mi še pomagajo, no, tako da kar gre skozi. Kako pa izgleda dan, Tadeja, tvoj dan recimo? Ja, kako izgleda? Najprej služba, ja. Potem grem po zalo v vrtec, kosilo, potem pa že počas večer, pa se spati. Tipično žensko, tipično žensko. Kako pa izgleda dan Jureta, recimo, da slišimo zdaj tole, na eni strani ženski dan, na drugi strani moški dan. Ja, odvisno, kjer dan, ne? Če je zdaj moški recimo, dan... Najboljši. Najboljši dan v tednu, recimo. Kako izgleda? Ja, to je sobota, ki je ponovat špil. Da ne začnem s šihtom, a ne, da ja. Ni služba tista prva, ampak da je zjutraj kavica. Uh-huh. Potem se kaj naredi, glede na to, da delam zdaj stanovanje. Imam tam dosti dela in posvetim ta prosti čas, da kaj naredim doma. Priden. Ja, vmes moram moja draga tudi razvajati. Seveda, malo pocartati, absolutno, malo fuge zaliti, pa tako naprej. Ja, seveda, ploščice položiti in tak, ja. V redu, ja. Ja, pol pa počas treba pripravljati se za naš špil, da naložimo ozvočenje, pa se odpravimo kam na kakšno ohcet, zdaj, ki je tak čas pomladni. Pa tam se sprostim, no. Tako da je lušno igrati, ki si obdan z pozitivnimi pa veselimi ljudmi, zato ker igramo na veselih dogodkih in je fajn biti v taki družni. Lepo, poroka je res en tak vesel dogodek. Kaj pa čakate s poroko v ansamblu Jurčki? No, da še to slišimo. Mogoče Boštjan, Tomaš kaj dodata, potem pa gremo že na muziko. Ja, kot rečeno, Tadeja je že rekla, da... Edina pametna v bendu, ja. Ja, ne. Ne vem, bomo tiho, te pametni, ne pametni, ampak Jurček je tudi obelodano, da bo letos rekel, da midva pa sva rekla, da ne bomo vse v en let naredili, tako da bova še počakala. Man. Lepo ste se odločili, da bo vsako leto ena ohce, ne? Da bo razpored tak, ta tako, prav, da ne bo preveč. Da si ne boste vzele hodili, ne? Točno to. Krasno. Dobro, jaz mislim, da je zdaj čas ponovno za glasbo. Kaj pravite, fantje in dekle? A?
Ja, seveda. Mi smo zopet malce, tako kot že vedno, ne, vsak ponedeljek, prečekiramo seveda in prečesamo repertoar naših gostov na odru Veselega ponedeljka in tudi danes smo storili pravzaprav enako. In jaz predlagam, da kar eno izžrebamo, če ste za to. Da vidimo, če znate ali ne znate. Ljubosumje. Aha, zdaj smo pa tam. Dobro, pa ste lahko znala, ne? Ja, lahko. A ste kaj ljubosumni sicer? Pa, vete kaj? Ja, tista zdrava mera mora biti. Boštjan, prišparaj po komado bomo tole obdelali. Jaz mislim, da je zdaj čas za muziko. Že dolgo časa ni zazvenela in zdaj bo zazvenela s pomočjo ansambla Jurčki. Crkvijal. Jaz lebov nisem sosedi, umetno diham je dajal. Krščen matiče, to je to, spet sam peklešek je zraven bil. Punci lagal je, to in to, pa pa ni ljubil, ne greši. Sosedo je rešval, spretno oživljal in je srce. Ko pa do zraka je prišla, je ga zabila, prosim še. Jaz sem pa slišala, da se ti bojda septembra poročiš. Ja, ha? res je. Ja. Veš, kdo mi je pa to zaupal? No, kdo? Tvoja ljubica. A ja? Ne se hecam. Septembra torej bo tale veseli dogodek. Ja, septembra bo, torej ja. Ljubozumija tudi pri nas, pri vas ni doma. Ne. Ne. Očitno, da ne, a ne? Dobro, vse nas zanima. Kje se boste poročila, kdo bo igral? Dej nam povej, no. A sem lahko še malo skrivnosti? Dobro, ampak čist malo. Ja. Lahko povem datum, no, bo 23. september. Lepo, vreme ja. Bo lepo, smo ja, že zrihtali. Smo naročili, ja, smo že. Dobro. Ostalo pa?
Ostalo pa naj ostane skrivnost, ne? Tako, ja. Dobro, se bomo mi povabili, bomo prišli kukati iz kakšnega grmička, pa bomo malce posneli zadevo in jo potem pokazali našim gledalkam in gledalcem. Dobro, fantje in dekle, lepo, hvala lepa. Bomo seveda nadaljevali z pogovorom ansambla Jurčki še v nadaljevanju. Veliko nam imajo še zapovedati, veliko imamo zapovedati ne na zadnje tudi mi, ampak zdaj je ponovno čas za glasbo in jaz predlagam, dragi moji Jurčki, da tokrat vi izberete, katero nam boste postregli, katera bo to? Ja, glede na to, da smo prej omenili, da že kar nekaj časa igramo, se dostikrat zamislimo, pa rečemo, kam le čas beži. In bomo kar tole skladbico zaigrali od štirih kovačev. Zelo radi jo tudi igramo, tako da, kam le čas beži. Prav, pravšna, glede na to, da zdaj le v teh dneh Franče Govc praznuje res visok jubilej in ob tej priliki mu iskreno čestitamo tudi sina Golica TV in samo zan in njegovo družino, pa zdaj le kam le čas beži in ansambel Jurčki. Kam le čas beži, le kam se mu tako zelo modi. Evo, ta aplavz je bil seveda za vas, dragi moji Jurčki, kot seveda tudi za gospoda Franca Šegovca, ki v teh dneh praznuje res visok jubilej in mu ob tej priliki seveda še enkrat želimo veliko dobre glasbe, veliko ljubezni, zdravja in podpore svoje Hermine, ne nazadnje, kaj ti, če ženske ni prbajti take, kot mora biti, take ta prave, potem tudi moški ne zdržijo, ne? Jure,
da boš vedel, zakaj se ženiš. V redu, Jurčki moji predragi, jaz imam za vas, zale, ni, taka besedna igra v bistvu je. Ne? Jaz bom povedala recimo par besed, samo da najdem tole, ja še kodo moremo tipknati, ja zdaj pa bo. Evo, jaz povem par besed, vi pa seveda na to besedo poveste asociacijo, ki vam ta prva pade na pamet. V redu? Štima. Štima. Začnemo pri Tomažu. Čas. Nas preganja. Boštjan? Ensembl Jurčki in skladba. S takim naslovom. Tako. Tadeja? Najprej se spomnim na YouTube kazala, skozi hoče gledati naš video spot. Čas. Lepo. In še Jure? Ja, jaz bom pa rekel, da ga nikoli ni zadost. Da ga nikoli ni zadost, ja. Res je. V redu, Tomaž, računalnik? Virus. Ok. Delovno sredstvo. Ja, se mi je zdelo. Gremo naprej, Tadeja. Tomaževa služba. Tako, in še Jure? Problemi. Problemi, večni. V redu, Tadeja Lončar, Boštjan. Ena izmed najbolj fajn punc, ki jih poznam. Lepo. Tomaž? Lisička. Opala. Tadeja, kaj bi zase rekla? Kaj te najprej spomni? Sem pod takim nazivom samo še 3 leta. Opala. A res da? Ja, 3 leta, odkar sem poročena, ja. Aha, to pa, kak si se pa prepisala? Trobec. Trobec. Nisi obdržala 2 priimkov? Ne, ne. Mož ni dovolil? Pa predolg bi bilo za podpisovati. Ja, res je, Timo, tako. V redu, gremo naprej in še Boštjan. Jurez, se opravičujem. Ja, jaz bi rekel dobra prijateljca. Dobra prijateljca. Gremo naprej. Golica TV. Eno fajn televizija, ne? Seveda. Tomaž. Ljubica. Tako. Tadeja. Ja, ena super televizija, ki jo zmeri radi gledamo. Lepo. In še Jure. Jaz se pa spomnim na maskerko. Sandro, ne? Ja. En aplauz za Sandro. En aplauz za Sandro. Jo. Trenutno se takole, ne bom povedala, kaj dela, je sladoled. Dobro. Dajmo povedati recimo še hiter jeziček. Tomaž. To je pa težka. Jaz pa mislim, da ni tako. Kdo je pri vas najbolj zgovoren? Boštjan. Ja? Boštjan? Ja, asociira na Ljubico, oziroma na te. Ok, hvala. Tadeja? Mene pa na Tomaža takole po vajah. V redu. In še Jure? Jaz sem spet rekel maskerka, Sandra. Sandra. Alo, Jure, ne pozabi, da se septembra poročiš. Da ne bo dan spoda in konec roke. V redu. In še zadnja beseda. Legenda. Slavko Avsenik. Gremo naprej, Tomaž. Franc Mihelič. Dobro. Tadeja. Jaz sem pa rekla Lojze Slak. V redu. In še Jure. Franc Šegovc. Krasno. En aplauz za vse legende narodno-zabavne glasbe, ki jim vedno seveda radi prisluhnemo tudi v oddaji Veseli ponedeljek na televiziji Golica. Takole, skozi te besedne igre tako ali drugače izvemo tudi marsikaj o naših gostih, da veliko ne govorimo, ampak se veste, malo besed vedno veliko pove, zato so te igrce tako dobrodošle. In zdaj le zopet žrebamo in zopet špilamo, zopet pojemo. Kaj bomo tokrat? Bomo izvedeli že prav kmalu. Izvoli, Boštjan. Pazi, izžrebaj nekaj dobrega, da ne boš tepen. Oziroma tepen, ne? Ta je že bila. Ta je že bila? Ja. A smo jo že zaigrali, verjetno ste jo sami izbrali. Šnopsarska smo ta prvo, ja. Šnopsarska? Ta je bila čisto prva, ja. Ja, ja, seveda. En aperitiv je bil na začetku, ne? Tako, te pa dajmo zdaj naprej izžrebati. Mogoče bo kakšna dalmatinska, mogoče danes presenetimo. Ne, bo pa zadnja noč. No, upam, zadnja da ne zadnja noč, ampak tako je naslov sklapi. Lepa, lepa, krasna. Mislim, da je tole ponovno vaša. Da. Lepo. Lepo žrebamo mi tele skladbice. Danes bi lahko temu rekli, da predstavljamo ene take lušne hite ansambla Jurčki. Ampak v nadaljevanju verjamem, da jim ne bo tako dobro vse skupaj sedlo. Mogoče smo kaj takšnega dali noter, kaj jih bo pa presenetilo. Bomo videli, kaj bo narekovala usoda. Ampak zaenkrat zadnja noč in ansambel Jurčki.
blazini je ostal ves. Najčas si trenutki sveža jutra, tisti dni. Meni noč gori ko tiho, zaboli tvoj pogled, ko vim, da skupaj z drugim si. Skozi okno si je hladen, mrzel si, ko se zopet mesečina k nam spusti. Se preveč bilo je sladki, se prevečkrat odmaknila si pogled. Pusti, pusti sanjati mi, dekle, naj še enkrat bo tako kot prve dni. Pusti, pusti upati mi to noč. Još ne boš proč. Kot sto obljubi nevidno, tvoj nasmeh, ko poljub zbudil je v meni sladen grih. Bi morda bile živila, rada ti mladost, ni poti nazaj, odušen je zdaj mu. Sanjati mi, dekle, naj še enkrat bo tako kot prve dni. Pusti, pusti upati mi to noč, preden v zari jutra ti još ne boš proč. Bravo, izvrstni so tile naši muzikantje. Še v eni oddaji nam ni uspelo spraviti koga iz tira. Vse znajo, če pa tudi ne poznajo, pa se tudi malo pogovorijo, pa tudi vse štima. In verjamem, da bo tako tudi v naslednjih minutah. Ampak vendarle je najprej čas, preden zopet spregovori glasba, preden zopet pride kakšna družabna igra, ki jih imate tako radi, je čas, da vas povabim, da si lahko ponovite v naše oddaje, seveda pogledate že to soboto 20.5. ob 15. in ob 23. uri, torej v soboto ob 15. in pa potem kasneje tudi ob 23. Drugače pa za vse tiste, ki radi takole malce po spletni straneh brskate, pa tudi seveda vabljeni na, našo Golica Tube stran, na našo YouTube stran, kjer si lahko čisto vse oddaje še vedno pogledate, prevrtite nazaj in pogledate od začetka, pa vse tja do konca. Koga bomo gostili v prihodnji oddaji, vam bom zaupala malce kasneje, zdaj se bom ponovno posvetila mojim današnjim gostom in jih poprašala, če radi plešejo. Jurčki, radi plešete? Seveda. Znate plesati? Ja. To zraven muske paše. Ja, polko, valček ali še tudi kaj drugega? To dvoje.
To dvoje gre, v piko, v redu. Drugo se pa tudi znajdemo. Drugo bi se pa tudi še naučili, bi se dalo naučiti. Ja. Dobro, bomo plesali, ampak kako, zakaj, čemu, na kakšen način, izveste malce kasneje. Zdaj si bomo pred kratkimi oglasi seveda privoščili še eno skladbico, ki nam bodo jo zaigrali Jurčki in zdaj ne bomo žrebali, ne bomo tako lisiči, ne, ampak bomo dali možnost, da fantje izberejo, kar sami in seveda dekle. Tadeja, kaj bi izbrala recimo? Kaj bova rekli? Ha? Ja, mi imamo zelo radi te domače viže, že tako nasplošno, no. Komad ta nam je pa tudi všeč, tako da bo kar tale od fantov z vseh vetrov. Krasno in prav paše na tale veselje ponedeljek. Vedno več se vas tukaj zbira in tega smo zelo, zelo veseli. V 9:30, ko vedno rada rečem, se bo že plesalo na mizah s kom drugim kot s pomočjo ansambla Jurčki. Pravijo, da to ni nič, ti domače viže, da so vse navaden kič, ti domače viže. Ko jih pete zasrbi, pa se urno zavrti, ob kozačkih se glasi, ti domače viže. Kaj govori za domače viže, eničico drugim ne, ti domače viže. Zase pa vim eno le, da mi si žejo v srci, da imam jih rad nad se, ti domače viže. Če viže, naj zapoje na vas glas, ti domače viže, naj od neba od gora, če ste želo do morja, saj slovinec rad ima, ti domače viže, saj slovinec rad ima. Odpadle liste, vetr pred seboj padel.
Legendo seveda smo slišali v oddaji Veseli ponedeljek, ena krasna viža jesenih ti, ansambl Braneta Klavžarja in ena in edina Romana Cafuta, ampak Tadeja je dokazala, da to zmore in je to odlično odpravila. In še en aplavz za Tadejo in ansambl Jurčki. Krasno, tole je aplavz za vas, dragi moji gostje. Sicer pa mene zdaj nekaj zanima. Jaz, ko sem takole prečekirala malce vašo spletno stran, pa malce vašo Facebook stran in sem pa sem zasledila, da vi veliko, veliko igrate na porokah, na Abrahamih in da ste en taki ohcetni bend. Je temu res tako? Ja, praktično ja. Res prevladujejo pri nas ohceti tista igranja, tako da je takrat, bom rekel, zgodaj, spomladi se začne, potem pa tja v zimo, potem je pa veseli december, pa malo po decembru, se pravi, po novemu letu, po pa spet cikl okrog, tako da se skozi dogaja. Se spomniš, Boštjan, kolikšna je tista številka, na kolikšnih ohceti ste že igrali, koliko parov ste že poročili? Karkol bi rekel, bi se zlagal. Veliko jih je bilo, ne? Res veliko. Kaj pa pripravite, Jurčki, zakaj ste tako posebni, zakaj ste tako drugačni od drugih ohcetnih bendov? Drugačni, jaz ne vem, mi igramo in izžarevamo tisto, kar mi čutimo, se pravi, ljudem ponujamo raznoliko glasbo, ne samo narodno zabavno, tudi pop rock, kakšne dalmatinske skladbe, tako da je repertoar naše glasbe, ki jo ponujamo na kakršnokoli igranju, zelo širok, posebej pa zraven spada tudi še program, nič manj kot pa glasba, tudi program ni pomemben na teh zadevah, se pravi, sploh ohcet je doskrat se pravi skoraj po programa, kot pa same glasbe, muzike, a ne? Ja. Tako da je zelo pomembno tudi, kako se zanimira ljudi, kako se jih spravi v tisto stanje, v tist deliri, da žurirajo z nami do jutra. Ne? Muzikanti so izredno fleksibilni ljudje, ne? Ja, ja, se treba prilagajati. Točno tako. Ja. V redu. Dajte še mi povedati to, mogoče kakšno anekdoto, mogoče kakšen spomin iz ohceti, ki se vam je pripetil, ki se vam je zgodil, takole zele, če bi se spomnili, lahko iznenada bi šlo mogoče. Jure, Tadeja, Tomaš, ja, tega je kar Boštjan, dost. Je bilo? Kaj, yes. Kdo hlače doma pozabo ali kaj? Ja, pozabimo doskrat, kaj kakšno stvar po razvočenju, ne vem, kakšno stojalo. Kaj pa pol naredite? Je stol tisti, ki ima podrži? Se že znajdemo, no, nekako. Tudi gre. V redu. Mogoče meni je v spominu ostala ena ohcet. Ponovno zmeram sodelujemo dosti z gostinci, kaj treba kakšne lučke ugasniti, pa tako posebej pri torti v polnoči in se spomnim enkrat. Smo z enim kelnerjem se zmenili pač boš v polnoči lučke ugasnil, da bo romantika, ne? Tako. In rekel, ni problema. Prav pride polnoč in on je glavno stikalo fit ugasnil in je bila čista tema. In je bilo ne Jurčkov, ne torte, ne ja. Žene, naj ne veste. Ste se iskali v temi. Kako ste rešili? Ja, počakali. Pol, ja, počakali. De. V bistvu smo ta prvo kakšen ožigalnik najdel, da smo se vse iznajdel, potem smo šli pa tako malo bolj na čvrste glas. Ja, smo no, kar na suho. Ste rešili v glavnem. Dobro, še veliko ohcetnih noči vam seveda želimo, tako Abrahamo kot veselic in vsega dobrega in vsega
toliko v obilju, da boste zadovoljni vi, Jurčki, ne? Ne na zadnje, muzikanti špilamo za svojo dušo, za svoje srce, nekaj pa tudi za svoj žep, ali kako, ne? Ja, seveda. Da so sezone polne. Ja, ja. Najlepše je, če je sezona polna, še lepš pa, vsaj meni osebno je pa to, ko pospravljamo ozvočenje, pa rečemo, no, te so bili pa tudi zelo fajn družba, pa so se fajn sprostili, kar je v današnjih časih, se mi zdi, če dalje težje dosežiti pri ljudeh, če dalje več moramo ponuditi muskontari na odru, ampak ko se to doseže, pa čeprav je treba veliko energije dati od sebe, je pa to neprecenljivo. Krasno, in potem obrnete nov list v vaši knjigi in greste na naslednjo ohcet. Tako je. In tako bo tudi 25. če se ne motim, ne? Tudi to. In prej ste omenili, Boštjan, da prepevate ne samo narodno zabavno glasbo, ampak tudi kakšno dalmatinsko. A bi zdaj le šla kakšna takole, če vas izovem? A? Pa, zakaj pa ne? Zakaj pa ne? Me boste presenetili z izborom? Pa dejmo. Pa dejte. Ansambel Jurčki tokrat ne v narodno zabavni viži, ampak nekaj dalmatinskega se bo zdaj tule zgodilo na odru veselega ponedeljka. Mi se veselimo, verjamem, da tudi vi, verjamem pa, da tudi publika tukaj v Live kafeju in pa poslušalke in poslušalci Radija Zeleni val. V dalmatinski skladbici zdaj le ansambel Jurčki. Se signali
malo barko guraju. A ribara ruke izdaju. Tiho kraju veslaju. Malo barko guraju. A ribara čeka novi dan, dok svi ljudi spavaju, galebi se karaju, dok svi ljudi spavaju, galebi se karaju. Bravo! Jurčki, super, nekaj dalmatinskega melosa tudi v oddaji Veseli ponedeljek in prav je temu tako. Vedno radi prisluhnemo tudi kakšnemu drugemu žanru glasbe, če seveda le to izvaja slovenski ansambel. Glasba ne pozname, ja, in tega ste lahko deležni tudi včasih ob petkih zvečer, ko je na vrsti a kapela oddaja, ki pravzaprav prihaja na vaše male televizijske ekrane tudi prav kmalu. Selili se bomo namreč pod zvezde. Takole na enem gradu bomo snemali, povabili razne klape slovenske, tako da še nismo rekli zadnje besede. Spremljajte nas v petkih in boste seveda na tekočem. Mi pa smo še vedno v oddaji Veseli ponedeljek, mi pa smo še vedno tam, kjer je dobra zabava, dobra družba in dobra slovenska domača muzika. Ampak če smo že govorili o različnih žanrih, je zdaj le prav, da te žanre malce preizkusimo tudi pri ansamblu Jurčki. Jurčki, na vrsti je namreč družabna igra. Jaz vas bi lepo prosila, če odložite svoje instrumente in se mi pridružite tukaj na plesišču. Nič težkega ne bo. Skratka, igra se imenuje plesni koreograf. To smo že počeli v naši oddaji. Nič težkega ni. Vsak bo dobil svojo skladbico in vsak bo na to skladbico bil plesni koreograf. In jaz predlagam, da se kar postavimo in z Boštjanom začnemo, glede na to, da je prejle govoril, da obvlada vse zvrsti plesa. Evo, Boštjan, nisi. Tako se kar po vrsti postavimo, mogoče Tadeja v sredini, jaz pa tudi pridem na vrsto. Samo jaz sem kar sezula pri tej skladbi. Tadeja, kako si ti? Aha, imaš že pete. Jaz bom pa kar se sezula, ker drugače bo tle, ne bo ok. Ok, ti kažeš, obrneš se proti kameri, mi pa ponavljamo za teboj tvoje gibe. V redu? Skladba, ki je namenjena tebi, Boštjan, pa je tale. Poslušamo in ponavljamo. Aha. Ok. Lahko plešete tudi tule v veselem ponedeljku. Kaj imamo? Jutranje tole vadbo tole, Boštjan. Perilo obešamo. Kaj pa zdaj? En aplauz za Boštjana. Vidim, da kaj drugega pa ne boš pokazal. Bravo, Boštjan. V redu je. Malce smo perilo obešali. V redu, izvoli, Tomaš. Ti si plesni koreograf. Malce razmigamo, Jurčki. Ajde. Če bom jaz z mantlom, bote vi tudi s temi ta hitrimi šuhami. Ajde. Aha. Michael Jackson, Tomaš. Ponavljamo za Tomažom, da ne nekjer kaj svojega plesu.
aplauz za Tomaža. Izvolite, Deja. Da vidimo. Naslednja zvrst in naslednji plesni koreograf. Naša Tadeja, da vidimo. Aha. A takaj ploskali v Live Cafeju? Opa! Bravo, en aplauz za Tadejo! Odlično, super! Jure, izvoli, zdaj le septembra se poročiš, lej, ples ti ne ide, ne? Ali ti gre? Bomo videli. Plesni koreograf Jure pleše na naslednjo skladbo. Aha. I'm gonna be cooking all day, I ain't your mama. I'm gonna do your laundry, I ain't your mama. I ain't your mama, boy, I ain't your mama. When you gonna get your act together, I ain't your mama. Bravo! En aplauz za Jureta! Bravo, Jure! A smo še pripravljeni za eno? Ampak bom jaz pokazala. Prav. Lahko? Boštjan, ali šti? Dobro. Dame imajo prednost. Te pa gremo še na en komad, zdaj pa se pripravite. Če bo zalaufalo, upam, da bo zalaufalo. Zdaj pa pazi, gremo! Desna pa leva. Kak vam gre, fantje? A gremo še skup? En aplauz za Jurčke! Bravo, Tadeja! Vidim, da vam odgovarja tale samba. Pa Michael Jackson, pa kaj jaz vem, pa Jennifer Lopez smo imeli, pa kaj smo še imeli, Redneck smo imeli, pa Natalijo Verboten. Krasno. En aplauz za Jurčke še enkrat. Jaz se takole iskreno obujem, kar izvolite na oder, no ta je bila pa dobra. Iskreno obujem, kak je pa zdaj tole bilo? Ja, to se zgodi, če smo uživo, ampak tako je. Jurčki se bodo zdaj pripravili za skladbo, ki jo bodo seveda zaigrali. Mi se bomo veselili skupaj z njimi, nadaljevali seveda s plesom, takšnim ali drugačnim. Ne vem, kaj nam bodo pripravili. Verjamem pa, da bo zopet nekaj fletnega. Ali bo polka, ali bo valček, ali bo kaj zabavnega. Se pa seveda pustimo presenetiti s pomočjo ansambla. Jurčki, katero ste izbrali? Ja, zdaj smo pa res, če smo bili v takih malo drugačnih ritmih, bomo pa zdaj tudi malo drugačno zašpilali. Krasno in mi se tega veselimo. Ansambel Jurčki! By the river
Oddaja Veseli ponedeljek je zopet nazaj, ampak samo še za nekaj časa. Tako hitro tale čas hiti, ne? In mi smo že čisto pred zaključkom našega srečanja. Ampak ne bodite žalostni, mi sicer malce smo, ampak smo veseli zaradi tega, ker se bomo prihodnji ponedeljek zopet vrnili. Takrat nam bodo igrali ansambl Naveza, povabili pa smo tudi Klapo Lavanda in pa Wernerja, tako da bo res za en in za drugi žanr takšne in drugačne glasbe poskrbljeno. Zdaj pa mi je ostalo samo še slovo. Najprej seveda od odličnih Jurčkov in iskrena hvala Boštjanu, Tomažu, Tadeji in pa Juretu. En aplauz za ansambel Jurčki, ki so nam delali naš današnjo družbo. En aplauz, draga moja publika. Ja, seveda, takole se ploska. Hvala pa seveda vsem vam, drage gledalke in cenjeni gledalci, za vašo pozornost, vsem poslušalkam in poslušalcem Radija Zeleni val. Hvala, ker ste bili z nami, bodite z nami tudi prihodnji ponedeljek, ko se zopet srečamo, ampak takrat vas ne bom pozdravila jaz, ampak bo v moje voditeljske čevlje stopil moj prijatelj Pečo in prav veselim se že, kaj bo pripravil seveda svojim glasbenim gostom. Jurčkom pa še enkrat iskrena hvala in vse dobro na glasbeni poti, tako seveda tudi kot na osebnem področju. Jure, držim pesti, da bo septembra ratalo. Bo. Kot mora. No, ne? Tale komad bo za mojo Nino. Krasno. Naj bo vse dobro tudi v zakonskem stanu, pri vseh Jurčkih vse dobro in lahko noč pa seveda želim tudi vam. Poslavljamo pa se seveda z ansamblom Jurčki, ki nam bodo zaigrali še zadnjo skladbo tega večera. Le ti si edina. Srečno in lahko noč. Kaj gledal domača bi polja, kjer žitno mi glas je zori. Saj tvoji lasi so kot sonce, so paša za moje oči. Kaj gledal bi modre valove, modrina je v tvojih oči. Nebesa in pekel spoznavam in čakam tvoj zlati nasmeh. Leti si edina, leti si edina, v srci si začarala mi. Poljub je opojen kot kupica vina, ob sreče se meni vrti. Tvojih je ustnicah mi in kadar poljubni boš dala, bo zmanjkalo meni besed. Ničesar ne vidim za ljubje, nobenega več ne poznam. Zdaj nisem ne lače, ne žeje, pri tebi nikoli zaspam. Si edina, le ti si edina, v srci si začarala mi. Poljub je opojen kot kupica vina, od sreče se meni vrti. Le ti si edina, le ti si edina, v srci si začarala mi. Poljub je opojen kot kupica vina, od sreče se meni vrti.
sreče se meni vrti.